Ну, уж гасильника спрыгнул. Да. Spoštovana publika, dober večer. Spet praznujemo. Galerija Domžale namreč organizira take super praznike, kot ste opazali. Ne? Gostimo Domžalčanko, umetnico, ki bo povedala, ali je vizualna, ali je likovna, kako drugače. Umetnica. Čist za začetek sem dolžen opravičilo Ani, familiji. Zabluzili smo z enim tiskom, no, zamenjali smo priimk, skoraj že Jerman dol padel, ne. Ampak, zdaj je pa to razstava leta. To pa samo zaradi tega, ker je, boste slišali kaj. Čist za začetek. Pa ena zanimiva zgodba, ki se je zgodila, ugotovil sem, pred 12 leti. Na mestu, kjer Ana slika, kjer ima atelje. In sicer je bilo takole, Jure je rabo ene deske in je šel v Jaršaj. In se je tam zmenil s fanti, da bojo te deske pripravili. Pridem tja iskrat, ne. Počakam na dvorišču, hala je bila odprta in vidim noter v podstrešnem delu te dvorane. Ena lastovka ne more iti ven, ne. Zalatava se gor v špeloce, ne vem kaj gor dol, ne. Kaj bomo s tem ptičem naredili, ne. No in sem vprašal enega od delavcev, ja, kako čas je pa ta ptič že tam noter, pa rekel, ja, en teden po mojega pobral, ne, mal. Sem rekel, imaš kakšno zrcalo? Imamo. Snel tam, ne vem kje, v WC-ju, ne. Prinese, se postavimo ven, da ulovimo sonce in naštimamo na ptiča. V istem momentu je priletela in šla ven. To je en tak haiku za današnji večer. In ta lastovka je v resnici napovedala Ano, ki je seveda zagrešila vse to, kar vidite tukaj razstavljeno, kar se tamle uspešno kadi, smodi, cre in tako naprej. Če bo slučajno požaren alarm, kaj je naredil, ne. Živiš ga začel. Laufamo ven, ampak ne vsi naenkrat. Ne. Eni, tisti, ki ste bolj tukaj, malo počakajte. V vrsti. Ja. Zdaj pa, Ana, prosim. Dobrodošla med nami. A se misliš dober? A dam bolj na glas? Ne, v redu, moja vredo, viš. Dobar. Ja, še enkrat vsem hvala, da ste prišli, no, res nas je veliko. Super, nisem pričakovala to veliko udeležbe. Kakšna navodila? Mogoče za happening? Oziroma za tole konstelacijo? Ja, tukaj si lahko postrežete, pa si požgete dišečo palčko, svečke so tam v zadi. Venera je palačna denarja, tako da je lahko še vse vržete. Na zadnje se je razpočila, kaj niso dal. Na Čumari bo roba smo imeli težave. Je pol dvigal na podan galerije, se bojo zapomnili za vse več časa. No, tukaj smo v Domžalah trdno zidajo, ne, tako da to se ne bo. Ja, tukaj nimamo težav s podom. Dobre, sedava in rečeva kakšno. Prej sem rekel, da da boš povedala, ali si vizualna, ali si likovna, ali kako drugačna umetnica. Po moje sem oboje, zaradi tega, ker sem študirala na Akademiji za vizualne umetnosti in pač na tej akademiji, ki se v bistvu uprizarja kot
Akademija za slikarstvo, ne? To se pravi za likovno umetnost. Za likovno umetnost, tako. Publiki moramo povedati še eno stvar, ne? Razstava ni samo tukaj, ampak je tudi v delem, depojskem delu. Ja, tudi to je. Tako da, če se bo kdo zgubil, slučajno tam je tudi razstava, oziroma vsi se lahko zgubite, pojdite pogledati noter. Pa zaprite vrata zaradi. Pa zaprite vrata za sabo, da bo temno, ja. Se ni čisto temno. Ne? Notar je, boste videli kaj, pojdite pogledati. A zdaj je na lupu, smo uredili to. Upam. Okay. Če pa je vstav, pa bomo pa spet uredili. Se veste, tehnika ljudstva pa to ne bomo lahko še kaj popravljali, ne bomo če bo treba. Ne, laufat. Ana, ko sva se midva začela menati, je bil ravno COVID. Ja. Ja, nekaj časa je trajal, ne. No in zdaj tri leta je trajal, da smo se zmenili. Tri leta je trajal, da smo se zmenila in da zdaj to, da je uspel, ne. Moram reči, da ko sem prišel k tebi v atelje, je bilo to zame eno tako razodetje, ne. Nisem si mislil, da tako močne, ali pa tako močna umetnost nastaja v Janšah pri Domžalah. Pa se lahko kjerkoli po svetu. To je v resnici res, ja. Mislim, da lokacija ni zelo slažna. Zdi se mi, no, da si s svojim delom in tak genius loci tega našega, tele naše kotline, ravnine in tako naprej, ne. Genius loci, mislim, in tak... Duh prostora. Tako, spirit, ki je, ampak povsem drugačen od vsega, kar je tukaj. Ne, jaz se nočem preveč s tem ukvarjati, ali je drugačen, ali sploh kakšen je, no. Čisti iskreno. Jaz se pač, vi tukaj vidite stvari, ki so nastale na faksu, zdaj te bolj abstraktne zadeve, ki so likovne, pa so nastale po faksu, no. Tako da lahko bi rekla, da je to nek začetek nekega mojega jezika, čeprav ne verjamem, da je to konc, no. Jaz mislim, da se to konstantno razvija, tako, kaj se človek razvija, ali pa to je tako. Seno. Dala sva naslov pod prvo črto. Ja, res je, ja. Tako da ta pod prvo črto pomeni, ne. Zdaj le bomo malo črto potegnili, pa da vidimo, kaj je. Pol bo pa nekaj šlo naprej, nekaj pa kam, v depo, v prodajo, rečemo v prodajo. Ja, to bi bilo pa najbolj optimalno. Ja, ne vem, jaz bi v bistvu kar publika vprašala, kaj vas najbolj zanima, no. Tako da vas malo aktiviramo, no, da zaspali. Vse tiho je bilo. Ne, vse tiho je bilo. Veš kaj, mogoče moramo dati publiki... Vse zanima, kaj pomeni ziho. Tako. Ja, zato jaz imam rešitev za to. Ja. In meni ne bo treba kaj dosti narediti, zato ker sem naredila QR kode, pa tisti, ki imate telefone, imamo še starejšo populacijo tukaj, jim lahko pokažete, slikate QR kode, ki so na robovih slik. Na slikah, na podokvirih, ne, na robu, to fotografirate oziroma skenirate in se vam bo in na telefonu odprl. In imate v bistvu cel time-lapse od konca do začetka, kako se je ideja razvijala tekom časa. No. Tako v fotkah, tudi opombe so spodaj napisane. Tega še nismo imeli, ne. Ja. Da imate boljši vpogled v delo, se mi zdi fajno, ker jaz sem si zelo tukaj nekaj govorim, ampak pač podoba je podoba, no. Sej se z njo ukvarjam, zato vem, koliko močna je in sem zaradi tega tudi to naredila, no. Tako da se lahko sami doma izobražujete. Imate tudi linke, lahko si videe pogledate, vse je tam. Tako da. Domača naloga, ja. Ja. Pol pa lahko pridete izpit polagati, pa kolokvije, pa tako naprej. Razlagati, vodati po razstavi in tako naprej. Prijatelje. Rekla sva, da se bo začel na dimast način, oziroma na način tlenja tele slike, tam je uspešno, vidim, je že malo skurjena, ne. Diši, kaj to pomeni? Jaz lahko povem zgodbo za tem, za to zadevo. To je zdaj upgrade enega projekta, ki sem ga izvedla na Nizozemskem. Šola so nas poslali gor. In kot vedno nismo za to nič plačani. V bistvu gremo vse delati na svoje stroške in sem mogla narediti čim cenej stvar in čim bolj efektivno. Ker sem si mogla plačati sama transport, še sebe transportirati. In najcenej je bilo nekaj sprintati na žamec, zaviti v rolco, pa svečke vzeti, pa
ozadi palčke in smo imeli pač lepo interaktivno stavo. Iznajdljivo. Zelo iznajdljivo zadeva. Tako da... Pa rečva, v redu, izvedba, vidimo, kako to zgleda. Mm. Kaj to pomeni? Česa se ti s to sliko, z destrukcijo, z zažiganjem dotikaš? Ne bom povedala, kaj povem, lahko dam pa ključe, da boste sami prišli do interpretacije. Ja. Zdaj, slika v zadi, ker se bo ta zadeva skurla, ne, in boste vi prišli sem na to mesto in jo boste pogledali. Boste videli rdečo, rdeče rane se bojo ustvarile, ne, in tista slika v zadi se imenuje pa mesojedka. To je naslov tiste slike, ta pa še nima naslova. Ta je nisem. Ta je samo slika vodnica, ne, oziroma nekaj, kar nas bo pripeljalo do mesojedke. Ne, zdi se mi fino v kontrastu s to živo rumeno strupeno. No, no ko sva ravno čist staj živo rumeni sliki. Čist formalni se mi zdi, da tukaj ustreza. Mogoče bi bilo fajn dati kakšno navodilo, tako kot si ga dala meni, pa verjetno še komu, ne? Kako to sliko gledati, kaj lahko vse vidimo, ali pa... Jaz lahko direkt povem, kaj je. No, gor. Prosto. To pa lahko direkt povem, ker so kaj? To od tisi mojih rok. In ti je ogromno. Ja? In tist, kar pa se ni, tist, kar je pa vmes pobarvan, pa pač ni bilo od tisa in to je to. Tole so tudi od tisi tvojih rok? Ne, to so pa X-ray random ljudi na internetu. Prsti rentgenskih posnetkov, no. No, pa so pa še eni detalji tukaj rdeče barve, ki pa tudi nekaj govorijo, oziroma niso samo nohti, kot bi kdo poimenoval, ne, ali pa rezervni deli, ali pa kaj, ne vem kaj, ne. In so, tukaj sem jaz hodila narediti sliko, ki te bo pritegnila in pa čist logično razmišlja ženska, ki se recimo lepo obleče, ker se uredi, a ne, si narakira nohte, si namaže trepalnice in zakaj bač sliki ne bi isto naredil, ne. Da pritegne pogled, ne. Ja, tamle sem opazil, na uni sliki, ne, tamle nasprot, ta urejenost, nadgrajena, to se pravi, nohti so že pobarvani, ja. Z gelom ali pa... So imele zelo intimen moment, da se nohte sem jih pobarvala ročno. Ja. Študentkam zmer rečem, dajte pokazati roke, ne, zato da pogledam, kako imajo polakirane nohte. Ne. Pa rečem, veste, jaz znam razlikovati med dvema vrstama laka, ne. En je navaden lak, ta drug je pa gel. In tiste, ki imate z gelom pobarvane nohte, lahko mešate mavc. Ne. Tiste, ki pa z lakom, pa sicer tudi lahko, ampak se bo vse vločil. Okay, no, ampak greva od nohtov, pa od X-rayov, trepalnice, na ono stran. Vmes je Venera. Venera. Okay. V bistvu, to je spomenik v mrtvi Veneri. Ne, je ja, že. To smo opazali, ne. Notar sem videl ene ostanke hude strasti, ne. No, na dnu te videl tega umetnega jezera oziroma Venerine kopalnice. No, ampak mogoče se posvetiva uni sliki, na uni steni, kaj je to? Tukaj sva že povedala, kaj je to, da ima še za tisto prosto. To je pa, to so pa v bistvu moje veke, ki sem jih sama naličila, sfotoshopirala in jih pač dala v neko matrico, ki se ponavlja v kompoziciji, ne? In ustvarila pač nek učink, tak estetski, zanimiv. Dobro. To sem jaz. Zanimivo oblikovanje teh obrvi. Potrudite se, pogledajte detalje, malo preštejte, kako je. Ene so celo pristrižene, razrečene, zgoščene, ne vem kaj vse. Ne. Zelo zanimivo. Zakaj pa točno toliko? Zakaj ne manj ali pa ne več? Pač velikost vedno ima svoje učinka, ne. Tukaj, zakaj je slika tako velika, je zaradi tega, da je prvo kot prvo je to institucionalna slika, ne, pa še bo pač galerijo, institucijo, a drugo kot drugo pa oddaleč, pravzaprav ne veš, kaj točno se dogaja, ne, šele ko prijaš na blizu, ugotoviš, da so to neki podaljški telesni, ne. Ne, tukaj je ta trik, ki se zgodi blizu daleč. V bistvu gre za nek abstrakten moment oddaleč in kako prideš od blizu, vidiš, da je to pač totalno realna stvar.
Še to me zanima, a je šlo tukaj mogoče za nek obred, recimo, se pogledaš v ogledalo, vidiš, kako imaš danes postavljene obrvi, imaš za nalogo izdelati platno s to vsebino, si oblikuješ ali pa se fotografiraš, ali se velikrat fotografiraš, ali se samo enkrat fotografiraš in potem, ki si rekla, da photoshopiraš, da v Photoshopu spremeniš sliko in jo potem apliciraš na platno. Kako ne, to zgleda? To je šlo vse po tekočem traku, tako kot večina mojih slika. Ne. Vse se naredi čim hitreje, da se lahko. Se pravi, naredi. Pragmatika. Ja. Začneš z make-upom tako, da ga stopnjuješ in ustvarjaš vedno večjo globino ali pa vedno večji efekt, ne? Tako da ne brišeš dol, da dodajaš barve, a ne? In tako potem dobim to paleto. In to sem vsak... Ogen se je prijel. Tamne, ja. Dobro, da vidim, tamne so že stvrali. No, glih do konca najnega pogovora bo tisle tako naluknan. Ja, drugač imamo tam še šprico, če se kaj zakonil. Vsak sekundu. Vsak sekundu. Super, ne, to je bil namer tega. Prosti. Imaš tamle tudi eno postavitev, ob kateri se publika lahko fotografira. Ja, lahko se slika ob tistih krilih, če želite. No, izkoriste priliko, ne, postante angel z zlatimi krili. To je mogoče zdaj le te tri tedne edinstvena prilika. Ja. Mogoče. Ja. Ampak mogoče pridete vsak dan, se fotografirate in potem boste malo pogledali zaporedje, tako kot zaporedje trepalnic ali pa zaporedje nohtov, pa potes, pa x-rayov, tako naprej. Mogoče je fajn povedati, da sta tam zadnji uprizorjena dva smrtna greha. No. Evo. Pohod, eno pa pohleb. No, gledajte, evo, človek, ta pravega poklica je ukrepal tako, kot mora biti. Ja, greva naprej. V resnici so ta... publika na druge načine zabava. Ja. Moramo malo. Mila sva rekla, tale bo naslovna slika, ne? Ta dva greha. Ne? Kaj ti pomeni mogoče v tvojem življenju, ne toliko v slikanju, ampak v življenju, ena religiozna izkušnja, ki to je vzeto iz Tore, tako rekočne, iz stare zaveze, ta dva greha, ne? Pa me zanima, v kakšni relaciji si ti do tega, do teh vsebin? To jaz bi rekla v bistvu, da ta dva greha sta tako ključna za to, da svet gre v smer, kamor gre. Kam pa gre? Ja, to bomo pa kmalo videli. V požar? V požar ali se bo nesel? Sužo. Ne vem, mislim, ko se meni zdi, zdaj nimam nekih, nisem delala nekih raziskav, da bi točno vedela, ampak koliko opazuješ, pa se ti nekaj zdi, pa še sam ne veš točno kaj, ampak se ti zdi. Včasih pa tudi zelo intuitivno zaznaš kakšne stvari, pa je pač narediš, kaj se ti... No in na taka... Ti moraš narediti, ja, no, tako. Ja. Enostavno ene stvari pač moraš... Ena taka intuitivna slika se mi zdi tale, na tej steni, okrogla, okrogo format, zelo fajn za premikati, in gor en posip, oziroma pritarjena ena količina enih fržilnih stvari, produktov, ptic, Neki ima mogoče s to intuicijo, mogoče ima neki s tem, z eno nežnostjo, pristajanjem, ko sva postavljala, je kakšno pero odletelo, ne, in tist pa lepo tako leti, ne, in se tako malo postaneš meditativen, ne, malo se spomniš na zimo, kako se je fajn, ko je nao pod puhasto odejo zakopati, ne, in tako dalje. Ne malo okrog tega, kaj povedi. Ja, da imamo tako jedilo, je bilo treba prej nekaj zakljeta. Ja. V bistvu to je ostank ena razstave, ki je bila v Novem mestu 2016, se mi zdi. In mi smo takrat izvedli spet eno interaktivno instalacijo,
kjer so bila krila obešana, tak podje je bil, kaj se je vrtel od spodja. Se, če boste si skenirali tam QR kodo, boste vse videli. In ta podje se je vrtel, krila so bila obešana nad tem podjem. In to bil, ta krila so bila tako kaj nek polštara. Ne. Notar je nagačene so bila z gosim perjem, na površini so bile pa našite te zibrečke, kamor je bila notar barva inicirana. In ljudje so dobili skalpele in v bistvu celo razstavo sem jim dala na voljo, da se uniča, ne, in se tudi je uničilo v celoti. Tako da, in ko se je ta podi vrtel, ljudje so rezali krila, je to potem dol se vse imperije in ta lak se je sprejel. To je produkt enega nasilja, no, bomo rekli temu. Zgleda, da si tako zapletena malo s tem, rekel, uničevanjem oziroma zelo si povezana s temi vsebinami, ne, ne, enega prehajanja, spravo iz enega, reko, relativno umirjenega stanja, pol skozi destrukcijo v neki, kar česar ni več, ali pa ne deluje, ali pa je to točno tisto, kar ti hočeš, ne, recimo v tem slučaju, da se slika prežge, podoba ne pa. Mislim, da skozi nek transformativni moment recimo, je. V stvarih, pa čist iskreno ne vidi, zakaj je tako. A ne, jaz ne racionaliziram vsega, kar počnem, kaj bi se mi lov zmežal. No, ampak, če odšteva zdaj to psihiatrijo, ne, to bi se v komu zmežal. Moram povedati pa še nekaj o tem depoju tukaj noter, ne. Če najo seveda ne bo prej tamle tisle požar, tamle še tako en tak kres gori, ne, dobro. Ja, tukaj noter je ena zelo zanimiva projekcija, ne. Ko si ti meni to pokazala, ne, sem jaz čist odrvenel od spoznanja, da si mogoče vsi, ki se z umetnostjo malo ukvarjamo, ali pa veliko, malo želimo narediti to, kar si ti naredila vehementno, kot si rekla, se ne sprašuješ veliko, sam čim prej narediti in tako naprej. Malo povej o tem izdelku tukaj noter, o tej postavitvi, zakaj je tako, kako si prišla na idejo, da bi to postavili tukaj noter? Moram vas popraviti, kar ste rekel, da se ne sprašujem, da se preveč sprašujem. Ampak tudi stvari naredim, ne? Čeprav se vaš čas sprašujem, hkrati delam stvari in pol se nekako stvari zgodijo, no? Se realizirajo. Moram omeniti, da ta video, kako bi temu rekel, video instalacija, sva naredila s kolegico skupaj, no, ki pa je živa. Hello. Prijavila sva jo na en razpis takrat, pa zelo je bilo neuspešno, no, sem jo zavrnila. A ne, mislim, da so bile čisto presenečene, ker je res dobra zadeva, no. Kako sem sploh dobila, kaj pa te slamce, no, te slamce so bili. To ni prvi projekt slanca, mi smo naredila še enega, ki ga pa zdaj ni več, se je zgubil, tako da, žal. Ideja za slanca je bila čisto spontana, jaz sem dolg časa delala v strežbi in nekega dne sem se tako nagala čez pult in so bile tako slanca lepo zložene v nekem, kaj pa nekem kozarcu, snopu in sem videla, da mogoče pa pač ne ta efekt, ki bo gledaš čez, opala, ne, imamo nekaj tukaj. In v prihodi s tem času smo imeli na faksu za narediti objekt. Ne, objekt je ena forma umetniška, ki je pač v prostoru, pa ni to skulptura, ampak je objekt. In sem naredila pač tisto zadevo s slamcami. No, to je pa upgrade, ne, da bi pa lahko prozorne pa pol video gor, kaj se zgodi. Tako da to so pa živo pol sklenirali. In kaj se zgodi? Ja, zgodi se, da ena fizikalna zadeva, da ta projekcija malo pronica skozi te slamice in se na steni ujame nek tak snop svetlobe, ki je zelo zanimiv. Tako. Pejte gledat. Pa ne vsi naenkrat, ne? Da zaprite vrata za sami. Ja. Dobar, zdaj bova midva povedala še nekaj o lepoti,
potem bova prišla na zaključni del najega pogovora, ampak najprej o lepoti. Okay. V čem je, ali pa, a je v tvojem delu lepota in užitek? Ja, absolutno. Ker to nas v končni stvari vse zanima, ne? Kaj pa bi brez užitka? Glede na pozitiven odgovor, smo prišli do domžalskega vprašanja. Kaj je umetnost? Po moje kulturni pojav. Okay. Ja. Zelo kratek odgovor, konkreten. Razmišljajte spet. Evo, še en napod vprašanje za domačo nalogo. Ana, hvala lepa. Ja, hvala vam. Tole je bila izjemna izkušnja v resnici. Jaz mislim, da si daleč naokoli ena najmočnejših umetnic. Ne vem, zakaj je tako, ampak tako je, se mi zdi. Tako da ti želim na poti čim manj ovir, čim več ustvarjanja, vprašanj, razmišljanja itd. Za zaključek. Ne. Hvala za pozornost. Pa ne še nasvidenje. Zdaj se šele začne. Kaj moramo še povedati? Ja, z galerijo na Potepu ravno kar odhajamo v soboto, zjutraj, v Trst. Pogledali si bomo dve izjemni razstavi in tak super kontrast se bo zgodil. Najprej si bomo pogledali v muzeju Revoltela, palačo in zelo zanimivo kiparsko zbirko. Potem po odmoru bomo šli pa še na razstavo Banksija. To je bristolski grafitar, čigar dela, ki so zgrafitirana po stenah, kontejnerjih, smeteh celega sveta, so tam razstavljena. To v pomanjšeni verziji in tako naprej. Skratka, zelo, zelo zanimivo, izjemno zanimivo. No? Naslednja galerija bo v aprilu, še ne vemo točno, kam nas bo pot odnesla. Bo presenečenje, to bo objavljeno seveda v slavniku pa na internetnih straneh kulturnega doma. Zdajle bomo pa rekli, ker smo ljubitelji svežega zraka in kisika, ne, bomo tam še malo vrata odprali, oziroma eni bomo šli malo ven, vdihant malo, ker tole se zdajle že nekam nevarno zasmodil. Še enkrat hvala, Ana. Čudovita razstava za popotnico, super je. Pridite še pogledat, vzemite si čas za kontemplirati, mogoče se zmenite za eno, ne, da vas popelje, da kaj pove. Sicer pa uporabljajte pametne telefone, ne. To je zdaj prvič v naši galeriji in mislim, da bi lahko bila kar praksa za vse tiste, ki seveda to zmorejo. Za tiste, ki pa ne, ne, pa analogno. Ja, napiš. Tako da, hvala, ker ste prišli. Vedno prijazno vabljeni v galerijo Domžale. Thank you.